Dr. Aleksandar Tošič je doktorski študij zaključil na UP in je zaposlen na UP Famnit, kjer kot predavatelj prejema odlične ocene. Na znanstvenem področju se ukvarja s porazdeljenimi sistemi, predvsem tehnologijami porazdeljenih knjig. V zadnjih 3 letih je objavil kar 11 znanstvenih člankov v revijah Seznama SCI, med temi 2 v revijah A2 Črtici, kar je izjemen znanstveni dosežek. Posebnega pomena je njegovo odlično povezovanje z industrijskimi projekti, kar se odraža na uspešnem delu na 2 tovrstnih projektih in pri prijavi in mentoriranju 6 PKP projektov. Izjemno aktiven je na področju popularizacije in prepoznavnosti raziskovalnega področja. Njegova inovacija Pametna tla je bila več mesecev razstavljena na Gospodarski zbornici Slovenije, mlade pa dodatno navdušuje za računalništvo s fakultetnim tekmovanjem v programiranju.